Kar se pa tiče, bom rekel, potem preostanka, se pravi lokacije, ki bodo ostale prazne, obstaja več idejnih rešitev. Kot veste, Rotovž se, bom rekel, sanira v okviru TUS-a, se pravi kot projekt. Bom rekel, obstajajo možne variante, da se dislocirane enote, ki jih ima uprava mestne občine Maribor, združijo v tej stavbi in potem se, bom rekel, proste lokacije lahko v prihodnosti, tudi, bom rekel, nepremičninski trg se trenutno raste, glede na to, da za tiste stavbe, ki nimajo ustrezne rešitve, ponudijo trgu ali najdejo druge alternativne rešitve in enako za, bom rekel, izpraznjeno lokacijo na Taboru. Tako da tukaj so, bom rekel, rešitve, na katerih se delajo, ampak to še enkrat bi rad poudaril, da govorimo o dokumentu identifikacije investicijskega projekta, ki dejansko odpira reševanje še vseh ostalih stvari, ki prihajajo za tem projektom. Hvala lepa. Samo direktor, še vedno me niste odgovorili, kakšni so mesečni stroški, ki bi jih morali vi vedeti. Mesečni stroški, ki so trenutno v tej stavbi, tega podatka ne, v Probanki mesečni stroški, tega podatka mestna uprava trenutno nima. Če dovolite, to vprašanje sem vam dala v četrtek in sem vam povedala, če bi vi kot fizična oseba je enak postopek, kupovali stanovanje, kaj bi najprej vprašali? Zemljiškoknjižni izpisek, koliko kvadratov je in kakšni so stroški. Stroški so zelo pomembni. In povedala sem vam, da to vseeno ni energetsko varčna stavba in moramo vedeti, kakšni so stroški zdaj. Tudi zdaj Probanka ni čisto polna. Ja, ampak mi ne kupujemo stanovanja, ampak govorimo o nakupu ene nepremičnine v centru mesta, nimamo jih sto na razpolago, imamo v bistvu ena, dve lokacije, tako da stroški, kakršni bodo sigurno, bodo pa nižji, kot bi bili v predvidenem lokaciji na Rotovškem trgu. Tukaj bi tudi podaril in se pohvalil direktora mestne uprave za dobro pogajanje z DUTB-jem. Glede na to, kaj sliša preko gospe Črnivec, je stavba imela vrednost pred dvema letoma, letoma pa 22 milijonov, danes smo že prišli do cifre 6 milijonov, se pravi, da se dobro pogaja, pa še to je, ni zadnja številka. Tako da prosim naprej gospoda Mikla za besedo. Če dovolite, gospod Podžupan. Ne dovolim, imate besede. Mislim, cene so padle vseh nepremičnin. Gospod Mikl, besedo. Zdaj, malo so mi misli pobegnile, ko tako debato vse poprek poslušam, tu se ne vem, kje sedim. Res, da so poletni časi in mogoče je bilo dobro, da bi še eden prišel na tisto dopisno sejo, pa dan se ne tu pogovarjali. Samo dan se je več kot očitno pokazalo, da smo vam zopet dali vede, da nimate pojma, kako se dela z proračunskim denarjem. Pojma nimate. Pardon izrazu, ampak to, kaj vi počnete, to meji res pa že skrajno neresno. Sedaj pa grem na resno stvar.